Airport. Картридж. Берем Федор Кличко. Thank you.
gata. Da. Vsi ostati. Ne, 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 spoštovana druščina, tekma za Sežunov memorial je v zaključni fazi, ko pred podeljevanjem teh prečudovitih pokalov. Kaj k temu reči? Jaz mislim, da smo se vsi trudili, da je na nek način to uspelo. In smo pred podelitijo pokalov, s tem, da bo pokale podeljeval sin, na katerega se to nanaša, na njegovega očeta. To je gospod Sežun mlajši. Razglasimo rezultate dvodnevnega tekmovanja za pokal Bogdana Sežuna. Dejansko psi so pokazali tisto, kaj so na svet prinesli in za kar se je zavzemal pokojni, v katerega čast je bilo namenjeno to tekmovanje za samo vzgojo in šolanje psov. Se pravi, deveto mesto od vseh udeleženih psov je dosegla vodnica Petra Dežman z madžarsko vižvo z 187 točkami. Osmo mesto Uroš Troha z nemškim protodrakim pičarjem Sundervajem od Amadeusa z 200 doseženimi točkami. Sedmo mesto Janez Horvat z Ivo Lovrenško, 207 točk, z drugim nagradnim razredom. In istočasno po oceni sodnikov z najboljšim prikazanim poljskim delom. Poljska je tam, levo. Šesto mesto Bojan Valenčič z nemškim žimavcem Kunderlund Dantejem z 204 doseženimi točkami. Peto mesto Vilko Turk z Iso Lovreško z 205 točkami in prvi del nagradnim razredom in najboljšim delom na vodi. Čestitam. Četrto mesto Matej Lah z nemško kratko dlako pičarko z 206 točkami. Isto Češa na torti podelitev laskavih priznanj in pokalov. Tretje mesto Vugrinec Čedomir z nemško kratko dlako pičarko z 206 točkami. Čestitam. Hvala. Dobro, za naprej. Hvala. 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 Drugo mesto. K.
Kralj Silvo z Iro Lovrenško 209 točkami, prvim B nagradnim razredom in rezervnim Cacitom. In prvo mesto Horvat Janez z Agom Prvenskim, 210 točk. Prehodni pokali še dobiš. Janez, ostani še tukaj, v časti prihaja enoletno lastništvo prehodnega pokala, ki ti ga bo izročil isto, skupaj ga izročita zmagovalcu. Bravo. Hitro. Kaj ti pomagam? Čakajte, me pomagam. Dragi vodniki, vodnica in najbolj zvesti štiri nožni prijatelji, ponosen sem na vas in na sebe, da lahko v takšnih udeležbo damo pozornost našemu preminulemu vodniku vzreditelju Bogdanu Sežunu. Danes na 36. memorialu Bogdana Sežuna smo lahko veseli, da smo del človeka, ki je dal veliko, velik pečat tej kinologiji, da ostanemo prijatelji. Dali bomo še tu Sežuno, Ferdinando, besedo. Zdravljam vse prisotne. Moj oče bi bil srečen in ponosen, ko vas bi videl v kakšni društvi, ko se zbrali v teh prelepih krajerjih. Čestitam vsem tekmovalcem, zahvaljujem se lovski družini. Ima krasno okolje, ki je, ima čudovita lovišča. In sem vodnikov psov, ki so tako lepo in strajno vodili svoje pse. Enako bi se zahvalil lovskim družinam, ki so sodelovali pri tem projektu. Moj oče bi bil ponovno zelo ponosen, da ste nadaljevali njegovo tradicijo in vam želim lovski blagor še vnaprej. Zaključujem prireditev in želim vam vse najboljše. Hvala pa. Jaz pa vse skupaj vabim na židovu pričakovano malco. To pa je spet čast nas, naše družine, ki vas bo pač malo pogostilo. Ajde, gremo. Hvala lepa. Hvala.